Dobrodošli na finalno prireditev Miss Earth Slovenije 2020, ki so jo omogočili pokrovitelji Paese, RHI Logistik, Comex, Kinetic Reaktor, Lightram Terapeuti, Komet Metlika, Fizioterapija Korpus, Dalajba Jerneja Podbevšek-Žembrovski, Svetličarna Pija, TPV Auto, For Future, gostitelji Hit Alpinea, Lamberg Chateau in Hotel, Termes Novik, Tri lučke, medijski partner Media 24 in organizator Metropola Media. Dragi gledalke, cenjeni gledalci, lepo zdrav iz Kranjske Gore, kjer se nocoj odvija težko pričakovani finalni večer Miss Earth Slovenije 2020. Letos bomo okronali že 14. lepotico, kajti projekt Miss Earth Slovenije sega v leto 2007 in poteka po uveljavljenem programu in protokolu svetovne organizacije Miss Earth. Lepotni izbor Miss Earth ima veljavo enega največjih in najbolj odmevnih lepotnih tekmovanj v svetovnem merilu. Osnovne usmeritve projekta so poleg modnega in scenskega dela ozaveščanje ljudi glede okoljske problematike, kot so zaščita narave, varstvo okolja, zdravo življenje in druge reče aktualne teme, povezane z našim planetom. Sestavni del projekta so tudi glasba, šport, kultura in turizem. En od zastavljenih ciljev je skozi moderne družbene usmeritve ponuditi mladim in nadarenim ljudem začetno priložnost za karierni uspeh. Letos finalni večer poteka na drugačen način, pred kamerami. Vsi vemo, kako nas je prizadel koronavirus in življenje vseh se je prilagodilo trenutnim razmeram. Po priporočilu in navodilu svetovne organizacije Miss Earth, tako nocojšnji dogodek v celoti poteka virtualno. Lastnik licence in organizator tekmovanja, družba Metropola Media, je glede na razmere zaradi COVID-19 izpeljala prilagojeno programsko schemo ter pripeljala izbor do velikega zaključnega dogodka, ki je pred nami in na katerem bomo okronali novo Miss Earth Slovenije 2020. Ja, zdaj gre za res. Na vrsti je prvi izhod, kjer se nam bodo finalistke predstavile v eko oblekah, ki so jih oblikovale same in so izključno iz ekoloških in odpadnih oziroma odvrženih materialov. Naj spomnim, da je revija Eko oblek potekala v mesecu juliju ravno tu, v Kranjski Gori, kjer so se finalistke srečale na ocenjevalnem dogodku. No, da pa ohranimo napetost, vam najboljšo kreacijo, ki je prepričala komisijo, zaupam ob predstavitvi zmagovalke omenjenega dogodka. Ja. Na svojo predstavitev že nestrpno čaka 13 kandidatk, zato spoznajmo finalistke za Miss Earth Slovenije 2020. Prva se nam predstavlja Hanadi Okanović iz Ljubljane, njena obleka pa je narejena iz odpadnega papirja. Sem Hanadi Okanović in prihajam iz Ljubljane. Študiram ekonomijo in sem se na Miss Earth Slovenije prijavila zato, ker mislim, da je super organizacija in v bistvu pričakujem od njih to, da postanem boljša verzija sebe in tudi bolj samozavestna. Posovnik iz Sloven Gradca je naredila obleko iz recikliranega risarskega platna. Vsebuje tudi delčke slike, ki jo je narisala njena babica. Njen moto se glasi, zemlja je naše platno, z njim ravnaj lepo. Živjo, moje ime je Ana, pišem se Posovnik, stara sem 22 let in prihajam z Koroške. Po poklicu sem frizerka, ukvarjam pa se z ličenjem. Sem vedno nasmejano in pozitivno dekle, zavezujem se proti nasilju, pravici žensk, skrb za zdravje in zdrav življenjski slog. Od tekmovanja pričakujem, da bom osebnostno zrasla, postala bolj samozavestna in bolj ekološko ozaveščena. Odpam ti ve, kasa, kakor prsa dva, no, no, no.
Nadja Kovačevič prihaja iz Logatca, obleko pa je naredila iz trakov iz videokaset, ki so narezani na krajše trakove in šivani na blago. Njen moto se glasi, ne pretrgaj traku, popelji zemljo skozi čas. Pozdravljeni, moje ime je Nadja Kovačevič in prihajam iz Logatca. Stara sem 18 let in obiskujem srednjo vzgojiteljsko šolo v Ljubljani. Na tekmovanje Miss Earth sem se prijavila, ker ga spremljam že vrsto let in se vedno imela željo biti del te zgodbe. Od tekmovanja pričakujem pridobivanje novih izkušenj in spoznanj, prav tako pa rast moje osebnosti in samozavesti. Maša Gržinič prihaja iz Kopra. Njena obleka je narejena iz roza in črnih vezalk za čevlje. Njen moto se glasi, zavežimo se za boljši jutri. Čau, sem Maša Gržinič, prihajam iz Kopra, stara sem 19 let in trenutno obiskujem fakulteto za turistične študije v Portorožu. Na tekmovanje Miss Earth sem se prijavila, ker mislim, da bi mi taka izkušnja lahko zelo pomagala pri osebni rasti, zato to tudi od tekmovanja pričakujem, da bom delala na samozavesti in se naučila veliko novega v modnem sektorju. Kristina Miller prihaja iz Celja, njen kraj obleke pa je narejen iz posteljnega prekrivala in steklenih kristalov. Z vidika okolja je pomembna njegova okolju prijazna pridelava in predelava ter dejstvo, da so stekleni izdelki okolju izredno prijazni. Steklo je mogoče 100% reciklirati in vedno znova uporabiti, pri tem pa ne izgubi na kakovosti. Njen moto se glasi, en dotik narave naredi svet kristalen. Sem Kristina Miller, prihajam iz Celja, stara sem 18 let in obiskujem ekonomsko šolo v Celju. Na Miss Earth sem se prijavila zato, ker že kot mala deklica sem gledala največje manekenke sveta in sem si želela biti na njihovem mestu. Od tekmovanja pa pričakujem nova prijateljstva, nova spoznanstva in veliko dobre volje. Karin Volt prihaja iz Novega mesta, obleko pa je naredila iz starih zaves in rokavic iz lateksa. Opozarja na onesnaženost okolja. Njen moto se glasi, spoštuj zemljo, jo varuj in delaj z njo v rokavicah. Pozdravljeni, moje ime je Karin Volt, stara sem 19 let in prihajam iz Novega mesta. Študiram na kemijski tehnologiji na fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo v Ljubljani. Na Miss Earth Slovenije sem se prijavila zato, da bi uresničila svoje sanje, ki sanjam že od malih nog. Od tekmovanja pričakujem, da bomo se veliko novega naučili, ter da bom spoznala nove ljudi in seveda, da bom uresničila svoje sanje. Patricija Kos iz Kopra je naredila obleko iz zavrženih računov, ki so pripeti na staro oziroma zavrženo obleko in opozarja na krčenje gozdov. Njen moto se glasi, papir je drevo in drevesa so življenje.
Pozdravljeni, sem Patricija Kos, prihajam iz Kopra, stara sem 18 let in obiskujem srednjo zdravstveno šolo v Izoli. Na MISRT sem se prijavila zato, ker si rada postavljam nove cilje v življenju in se veselim novih izkušenj. Od tekmovanja pričakujem spoznanje popolnoma novega sveta, kot je zdravstvo, ki ga študiram. Ima Peralta iz Ptuja je obleko naredila iz recikliranega džinsa in dotrajanih kavbojk, ki jim je želela vrniti novo življenje z izdelavo modne reciklirane obleke. Njen modo se glasi nič ne zavrzi z novo uporabi in obvaruj okolje pred kopičenjem blaga. Pozdravljeni, ime mi je Smiley Maria Reynoso Peralta, stara sem 21 let, prihajam iz Dominikanske republike. Pred 6 leti sem se preselila v Sloveniji in zdaj živim na Ptuju. Od sopotno tekmovanja mister pričakujem nove znanstva in izkušnje in tudi predvsej zaradi tega, da bi nove prijateljci spoznala, ker sem ful umejena zaradi kože, barva in komaj čaka, da bom spoznala svojo novo best friendico. Leontina Simeunovič prihaja iz Ljubljane. Njena obleka je narejena iz odsevnih jopičev, na katero so dodane mašnje. Njen moto se glasi bodi viden, bodi previden, ločuj odpadke. Lep pozdrav, sem Leontina Simeunovič in prihajam iz Ljubljane. Stara sem 17 let in obiskujem srednjo ekonomsko šolo Ljubljana. Od tekmovanja pričakujem, da se bom veliko novega naučila, da mi bo pomagalo pri nadaljni karieri in uresničitvi mojih ciljev. Menim, da lahko veliko novega odnesem, pridobim na prepoznavnosti in se veliko novega naučim. Nina Brunec prihaja iz Dolne Bistrice v Prekmurju. Obleka je narejena iz belega, modrega in rjavega bombaža. Bela predstavlja čistost, modra vodo, ker smo ženske kot voda, in rjava zemljo, ker je pomembna prizemljenost. Na bombaž so prilepljeni koščki starih CD-jev, ki predstavljajo mozaik, saj skozi življenje sestavljamo sebe. Vsak, ki nas pogleda, vidi v teh koščkih svoj odsev. Njen moto se glasi si, svet potrebuje tvojo svetlobo in tvojo unikatnost. En lep pozdrav, sem Nina Brunec, stara sem 27 let, prihajam iz Prekmurja, končala sem študij na pedagoški fakulteti v Ljubljani. Na MISRT sem se prijavila, ker sem že kot majhna deklica sanjala o tem, hkrati pa je to tekmovanje, ki ne poudarja samo fizične lepote ženske, ampak gre tudi za lepoto namena in dejanj. Od tekmovanja pričakujem, da bo to ena nepozabna izkušnja, ki me bo obogatila z novim znanjem, z novimi prijatelji in dobrim timskim sodelovanjem. Maša Krapež prihaja iz Ribnice. Njena obleka je izdelana iz dveh velikih kopalniških brisač, ki sta razrezani na trakove spletene v kipe. Torbica je izdelana iz dveh velikih plastičnih vreč, razrezanih na trakove, ki so nato medsebojno speti v dolgo plastično predugo. Iz njega je spletena okrogla torbica, ki ima na zunanjo stran z bakreno žico pripete ročno izdelane dekorativne rože iz pravega usnja, ki je bilo del stare sedežne garniture. Njen moto se glasi obriši svet, naj ostane vedno čist. Živjo, moje ime je Maša Krapež, stara sem 24 let in prihajam iz Ribnice na Dolenjskem.
Po izobrazbi sem univerzitetna diplomirana biologinja, trenutno pa pišem zaključno delo magistrskega študija molekulska in funkcionalna biologija. Ob študiju že 4 leta delam v živalskem vrtu kot vodička skupin. To delo obožujem, saj mi omogoča neposreden stik z živalmi. Na tekmovanje sem se prijavila, ker bi rada odpravila še vedno prisoten stereotip, da misice niso pametne. Od tekmovanja pričakujem pozitivno življenjsko izkušnjo in pa odskočno desko za prihodnost. Adriana Ojsteršek prihaja z Laškega, njena obleka pa je narejena iz odpadnih najlonk, nogavičk in zavez. Pri zbiranju materijala za obleko se je že pred meseci povezala šolami, vrtci in društvi v domačem kraju. Pri kreiranju in šivanju so ji pomagale lokalne upokojenke. Njen moto se glasi: skupaj zmoremo več. Povežimo se in ohranimo čist planet. Pozdravljeni, moje ime je Adriana Ojsteršek, stara sem 24 let in prihajam iz Laškega. Trenutno delam magisterij na fakulteti za farmacijo. Na tekmovanje sem se prijavila predvsem zaradi tega, ker imam zelo rada lepoto in ker si želim pridobiti veliko novih izkušenj ter poznanstev. Menim, da bo to tudi ena odlična popotnica za nadaljnje življenje. Ginger Up Plus. Immun Booster Shot. Bodoča Miss Earth Slovenije s svojimi dejanji pušča pečat na planetu Zemlja oziroma skrbi, da nam bo narava še dolgo naklonjena. Svojo lepoto in dejanji so si finalistke pridobile 90% vseh možnih točk iz raznih ocenjevalnih srečanj, ki so se odvijala od februarja pa vse do nocojšnjega večera. No nocoj pa bo ocenjevala komisija dodelila še zadnjih 10% točk, ki bodo odločale o zmagovalki in novi Miss Earth Slovenije 2020. Kdo so torej tisti, ki nocoj krojijo usodo dekleto? Člani ocenjevalne komisije, dragi gledalke in gledalci, so še ne bi bono, še nekaj trenutkov aktualna Miss Earth Slovenije 2019. Primož Ugrizek, predstavnik blagovne znamke Ginger Up. Milan Jeremič, predstavnik blagovne znamke Kinetic Reaktor. Urška Laurič, Lightram Institutions, uradna lasna kozmetika za Miss Earth Slovenije 2020. Marjeta Panjan Žalec, direktorica marketinga pri Komet Metlika. Izidor Ivanovič, fizioterapija Korpus. In Tibor Golob, svetovno znani modni fotograf. Na vrsti je naslednji shod finalist, v katerem se nam bodo dekleta predstavila v kopalkah blagovne znamke Komet Metlika by Dela Jerneja Podbevšek-Žembrovski. Model kopalke oblikovala moja malenkost in to je tudi prvo tovrstno sodelovanje med obema modnima hišama. Kopalke so izdelane po meri tekmoval pod budnim očesom razvojnega oddelka v Kometu Metlika. Model kopalk pa je poimenovan Miss Earth 2020 in še informacija za vse modne navdušenke. Kopalke prihajajo na police Kometovih prodajnih mest februarja 2021. No, preden se ogledamo dekleta, pa sledi še kratek film o samem procesu nastajanja.
Hanadi Okanović. Ana Pusovnik. Nadia Kovačević. Maša Gržinić. Kristina Miller. Karin Volt. Patricija Kos. Ima Peralta. Leontina Simeunović. Nina Brunec. Maša Krapeš. Alina
Adriana Ojsteršek. Izbor Miss Earth, ki ima za svoj moto lepota z namenom, je mednarodno licenčno tekmovanje, ki poteka v vsaki državi po predpisanem pravilniku. Zmagovalka posamezne države zastopa svojo državo na svetovnem izboru, ki bo letos izjemoma potekal virtualno pred kamerami. In, pozor, se dejansko prične z današnjim dnem, trajal pa bo vse do konca oktobra. Zaradi znanih omejitev gibanja po celem svetu, kot posledica pandemije COVID-19, bo Miss Earth edino lepotno tekmovanje na svetu, ki bo potekalo na ta način. Kmalu bomo izvedeli, katere bodo postale superfinalistke. Ja, v superfinalu imamo 6 prostih mest, še prej pa seveda sledi večerni izhod. Dekleta se nam bodo tokrat predstavila v večernih kreacijah in na kitu blagovne znamke Dalai by Jerneja Podevšek Žembrovski. Reach out, touch faith.
Ginger Up Plus. Immun Booster Shot. Ja, napočil je čas, ko bomo razglasili 6 superfinalistk. Preden razglasimo imena, naj povem, da so se dekleta do današnjega večera srečale na 6 ocenjevalnih dogodkih in tekmovale za naklonjenost javnosti v glasovanju za Miss Interneta. Kraljica pogovornega srečanja oziroma talk showa je postala Maša Krapež. Na tem načovu je zmagala Nadja Kovačevič. Na poslovnem izzivu Kinetic Reactor se je najbolje izkazala Kristina Miller. Najboljši ekoprojekt je pripravila Adriana Ojsteršek. Najboljšo ekokreacijo, ki ste jo lahko videli tudi v prvem izhodu, je imela Kristina Miller. Kot model Comet za Miss Earth 2020 je bila izbrana Ema Peralta, Miss Interneta pa je postala Kanadi Okanović. Vrstnem redu pa so. Prvo mesto v superfinalu si je priborila Maša Gržinič. Druga superfinalistka je postala Kristina Miller. Tretje mesto v superfinalu pripada Karin Volt. Ja, na polovici smo, napeto je. In četrta superfinalistka je postala Ema Peralta. Še dve prosti mesti. In v superfinale vabim Ano Pusovnik. In še zadnja, 6. superfinalistka, ki ostaja v boju za krono, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, Adriana Ojsteršek. Iskrene čestitke, drage superfinalistke, v 6 je korak bliže zmagi. Hvala pa seveda tudi preostalim 6 dekletom, ki v tem trenutku zapuščajo tekmovanje. Sledi odgovarjanje na vprašanja, ki so skrita tule v ovojnici in vsaka superfinalistka bo sedaj odgovarjala na zastavljeno vprašanje. Prva je Maša Gržinič. Maša, kaj te naredi drugačno od preostalih
finalistk in katero pozitivno lastnost bi izpostavila? Menim, da me od ostalih finalistk loči moja preprostost in o sebi bi rekla, da sem iskrena in pristna oseba, sem to, kar sem in se dobro počutim v svoji koži. Hvala lepa, Maša Gržinič. Naslednja, Kristina Miner. Kristina, ali meniš, da ima lepotna industrija več pozitivnih ali več negativnih vplivov na mlada dekleta? En lep dober večer. In moje mnenje je, da ima pozitiven vpliv, saj dekleta postanejo samozavestna, bolj drzna in ženstvena. Hvala. Hvala lepa, Kristina Miner. Tretja bo odgovarjala Karin Volt. Karin, kako navdihuješ ljudi k bolj zdravemu in ekonaravnemu življenjskemu slogu? Dober večer, sem skupaj. Hvala za vprašanje. Ljudi navdihujem, da se dobro prehranjujejo ter dobro telovadijo. Eko jih posveščam, da dobro ločujejo odpadke ter so eko osveščeni. Hvala. Hvala lepa, Karin. Četrta bo na vprašanje odgovarjala Ema Peralta. Ema, ali meniš, da tehnologija uničuje medsebojno komunikacijo med mladimi? Ja, dober večer. Ja, zelo vpliva slabo zaradi tega, ker se mlade danes zelo malo družijo med seboj. Hvala lepa, Ema. In gremo naprej. Ana Posovnik bo odgovarjala naslednja. Kateri je največji izziv, s katerim se bodo soočale prihodnje generacije? Kaj meniš? Dobar večer, hvala za vprašanje. Menim, da se bojo najbolj slabo odrezali v komunikaciji. To je največji problem današnjega časa in bi imela predlog, da pač čim več, imamo čim več komunikacije. Hvala lepa, Ana Posovnik in še zadnja, Adriana Ojsteršek. Adriana, z vsem, kar se trenutno dogaja v svetu, kako bi kot nosilka naziva izkoristila to priložnost in pozitivno vplivala na boljši jutri? Dobar večer, sem skupaj. Najprej bi seveda organizirala številne dogodke, ker mislim, da smo se sedaj v času pandemije ljudje precej osamili, zaradi tega bi želela, da se ljudje ponovno povežemo in več družimo. Poleg tega pa bi naredila tudi veliko aktivnosti v smeri bolj ekološkega življenja, zdrave prehrane in pa seveda organizirala bi kakšne čistilne akcije, sajenje dreves in pa druge aktivnosti, kjer bi pripomogla k čistejši naravi. Adriana Ojsteršek, hvala lepa. Hvala lepa seveda vsem dekletom, vsem šestim superfinalistkam, ki ostajajo v boju za krono. V uvodni špici ste lahko spoznali pokrovitelje in poslovne partnerje izbora za Miss Earth Slovenije 2020, ki so omogočili izvedbo projekta in nocojšnjo finalno prireditev. No, poleg omenjenih pa se želi organizacija na tem mestu zahvaliti tudi ostalim pokroviteljem, ki so sodelovali v projektu. Casting partnerju Bed & Breakfast Hotel Park Ljubljana, tiskarstvu Račič Kostanjevica, fotografu Tiborju Golobu, videoprodukciji LB Luka Bojanc, web kreativi za uradno spletno stran MissEarth.si in cvetličarni Pija. Ja, pa smo prišli do najbolj slavnostnega trenutka, torej do razglasitve najprej treh spremljevalk. Dragi gledalke, cenjeni gledalci, vse je v mojih rokah, vse je v vojnici, zato predlagam, da pričnemo. Tretja spremljevalka, oziroma Miss Earth Fire Slovenije 2020 je postala... Ema Peralta! Pred kamere vabim gospoda Primoža Ogriska, predstavnika blagovne znamke Ginger Up, da naši tretji spremljevalki preda šopek. Leto! Hvala gospodu Primožu Ogrisku in seveda iskrene čestitke naši tretji spremljevalki Miss Earth Fire Evi Peralta. Tako mi pa nadaljujemo. Druga spremljevalka oziroma Miss Earth Water Slovenije 2020 je postala Karin Volt. Iskrene čestitke, Karin, pred kamere pa vabim gospod Marjeto Panjan Žalec, direktorico marketinga Komet Metlika, da naši drugi spremljevalki predaša opek lento.
Iskrene čestitke Karin in hvala lepa, gospa Marjeta Panjan Žalec. Prva spremljevalka, oziroma Miss Earth Air, tista, ki je le za las ušla krona, drage gledalke, cenjeni gledalci, je postala Kristina Miller. Pred kamere vabim gospoda Milana Jeremića, predstavnika blagovne znamke Kinetic Reaktor, da naši prvi spremljevalki preda lento. Gospod Jeremić, hvala lepa in seveda iskrene čestitke tebi, Kristina, ter vsem trem spremljevalkam. Mi pa torej nadaljujemo z najbolj razburljivim trenutkom. Izvedeli bomo, katera je torej postala nova Miss Earth Slovenije za leto 2020. Ja, napočil je čas še za zadnje dejanje nocojšnjega večera. Pred kamere vabim Shane Biombono. Še nekaj trenutkov aktualno Miss Earth Slovenije 2019 na poslovilni mimohod, kajti na to bova skupaj razglasili njeno naslednico. Shane, prosim. Gledalci, počutim se počaščeno, da sem lahko bila eno leto v vaših srcih kot Miss Earth Slovenije 2019. To leto je bilo zame čarobno, polno lepih in nepozabnih trenutkov, tudi izzivov. Vse, kar lahko rečem je, da bom te spomine zavedno nosila v svojem srcu. In moji družini, predvsem mami in očetu. Hvala vama za podporo, da sta vedno verjela vame in bila tam ob težkih trenutkih. Posebne zahvale pa gredo tudi mojima nacionalnima direktorjema, Drago in Robertu, kajti zaradi vaju sem lahko bila del družine Miss Earth. Posebna zahvala pa tudi gre Danieli, da je stala ob meni, da je bila taka ogromna podpora, kajti to je res neprecenljivo. In moji naslednici pa svetujem, da zagrabi to priložnost z obema rokama in da to izkoristiš maksimalno. Jaz bom pa tebi stala ob strani, bom tudi tvoja mentorica in prijateljica. In verjamem, da bo to zate nepozabna izkušnja. Še zadnjič, vaša ena in edina Shane Biombono, Miss Earth Slovenije 2019. Ja, Shane, hvala lepa za tvoj čudovit govor, za teboj je res čarobno leto, čas pa je tudi za slovo od krone. Usoda je zapisana trenutno v mojih rokah in z veseljem ti predajam ovojnico, da razglasiš svojo naslednico. Še prej pa pred kamere vabim tudi Miss Earth Slovenije 2018, danes pa uspešno pevko Borjano, da zmagovalki podari ključe njenega novega jeklenega konjička znamke Volkswagen, ki ga podarja avtohiša Radonovič, sicer pa je avto parkiran tudi zunaj in čaka torej na svojo novo ponosno lastnico. Dekleti, prosim. No, zdaj pa dajmo pogledati, katera je Miss Earth Slovenije 2020. In Miss Earth Slovenije 2020 je Adriana Oistercher!
čestitke, Adriana Ojsteršek, tako draga Slovenija, dragi svet, pa imamo novo Miss Earth Slovenije za leto 2020. Hvala ocenjevalni komisiji, hvala našim pokroviteljem, medijskemu partnerju ter poslovnim partnerjem, vsem finalistkam in snovalcem nocojšnjega programa. Ostanite z nami, spremljajte dogajanje na naših socialnih omrežjih in seveda stiskajte pesti za našo Miss Earth Slovenije 2020 Adriano Ojsteršek. Vidimo se ob letu Osorej, do takrat ostanite zdravi. Lep preostanek večera in lahko noč vam želim.